dan in dobrodošli v oddaji Glasbena tema tedna, kjer celotno oddajo vodi rdeča nit glasbene teme po izboru uredništva televizije Veseljak. V današnji oddaji bo govora o porokah in slavju, ki spremlja ta dogodek, ki ga marsikatero dekle sanja, že odkar pomni zase. V vaši družbi bom Naomi Novak in srčno upam, da ostanete z nami vse do konca naše današnje oddaje. Poroka ali sklenitev zakonske zveze je dejanje in svečan obred, ko ženska in moški postaneta mož in žena. Pravno zadošča civilna poroka, lahko pa je sklenjena tudi cerkvena poroka. Vsak zakonec ima v poroki tudi svojo pričo. Poroko skleneta državni pooblaščenec in matičar ali pa tudi župan, cerkveno pa seveda duhovnik. Po poroki običajno sledi še praznovanje, svatba. Vsaka poroka pa ima seveda tudi romantično plat. Ljubezen med možem in ženo, ki privede do poroke. Poroka je, ko se nitki sreče, ljubezni, prijateljstva ter medsebojnega razumevanja opleteta v tkanino prijetnega skupnega življenja. Vendar ima tukaj prste vmes tudi usoda, ki je hotela, da se je par srečal in se naposled tudi zaljubil. Mlado poročenca srečno vse noči in dni. Kres ljubezni večno vama najgori. Usoda je mlado poročenca srečno vse noči in dni. Kres ljubezni večno vama najgori. Usoda je ljubezen razcvetila, zbudila je strasti. Sta duši se zvabili, da skupno pot vseh dni. Vama je usoda zapisala le. Sreča spremlja pot družinice. Ansambl Dinski narodno-zabavnist in pred kratkim so nas pesmijo Čas vesel v produkciji televizije Vespot, ki smo si ga prav. Svoji bogati so od leta 1900 pa do danes izdali kače, v pripravi pa je svojo kvalitet raznih festivalih v Sloveniji naših meja. V krščanskem smislu, ki uživanjem, ki vodaljujejo človeka od duha.
Kri simbol velja za poglavitni vir, postane sveto pravilo. Vsaka poročena dobro spomni, kako jo prosi za roko in ki ne pozna nobenih. Večna ljubezen pa prisluhnimo naslednji starusa, ki govori že leta začetka ljubezni, prvega srečanja stiska dlani, nežnih občutkov, veselja in sreče, prvih pogledov sijoče oči. Kje so že prvi iskreni poljubi, skriti kotički, kjer sva se našla, priskanje pitje in nežno jih denje, topli objemi iz vsega srca. Zakon je srečni dan, najine zveze, prstan zvestobe, ki nima meja. Javna obljuba, pred nebom in zemljo, večna ljubezen za naju oba. Nama obima povečal je srečo, zakonski zvezi dodal nov sijaj. Dolgo žena ina traja ljubezen, vrtnic rdeči se polno je v njej. Najlet svetijo na mnoga še leta, najina sreča naj traja brez mej. Zakon je srečni dan, najine zveze, prstan zvestobe, ki nima meja. Javna obljuba, pred nebom in zemljo, večna ljubezen za naju oba. Večna ljubezen za naju oba. Tone Rus je bil član odličnega ansambla Fantje z vseh vetrov, s katerim je prejel kar 5 zlatih orfejev Ptujskega festivala.
Leta 2000, natančneje v mesecu aprilu, je ustanovil svoj ansambel, ansambel Toneta Rusa. Leta je v prvem desetletju igranja za mnoge poslušalce narodno-zabavne glasbe postal številka ena. Prvič so se javnosti predstavili v domačem kraju Horjul, od takrat pa je šla pot ansambla samo še navzgor. Tone Rus je želel nadaljevati glasbeno pot, kot jo je začel pri Fantih z vseh vetrov, slogu kakovostnega fantovskega petja in igranja pravih slovenskih skladb. Od Toneta Rusa pa preidimo do naslednjega ansambla, ki si ga bomo ogledali. To pa je ansambel Svetlin. Statistika pravi, da se v zahodnem delu sveta kar 50% vseh poročenih parov loči. In večina ljudi se v modernem času poroči kar trikrat. Ko so nekaj let nazaj intervjuvali najdlje poročeni par na svetu in jo vprašali, v čem je skrivnost dobre zakonske zveze, sta odgovorila. Rojena sva bila v času, ko je bil vsak navajen stvari popravljati, namesto da jih vrže stran ob prvi nepravilnosti ali napaki, kakor je v praksi današnje mladine. In tudi najna zveza je taka. Ko ne letiva na oviro, se potrudiva, da jo popraviva, namesto da zavrževa dolgo kaljeno zvezo. V njunem odgovoru je veliko resnice, kaj ne? Lažje je vreči puško v koruzo, kakor pa se truditi, delati in vlagati čas v zvezo ali ljubezen. No, vsekakor pa vsaka nevesta komaj čaka na svojo belo obleko, pa tudi če ni prvič, ko jo bo nosila. Verjetno že veste, o kateri skladbi govorimo? Pa si oglejmo video spot Belo obleko si že nosila. Sonce posije za naju in cvetje posuje se v maju. Na najine poti, na ceste radosti. Zlati so tvoji prameni, kot listja preproga jeseni. Dišiš po pravljici, po letnih noči. Če bi lahko pozabila, če enkrat lahko bi ljubila, iz vsega me srca presrečna bi bila. Misel je vidno med nama, nikdar ne ostaneva sama, kot senca bije se objema srce. Belo obliko si že nosila, jaz te takrat še nisem poznal. Z drugim življenje ti si delila, jaz pa sem taval in te iskal. Belo obliko si že nosila, gledaš me zdaj, solzami v oči. Vidno pred svitom me boš tajila, ker je ljubezen najina greh. Če bi lahko pozabila, če enkrat lahko bi ljubila, iz vsega me srca presrečna bi bila. Misel je vidno med nama, nikdar ne ostaneva sama. Kot senca bije se, objema srce. Belo obliko si že nosila, jaz te takrat še nisem poznal. Drugim življenjem ti si delila, jaz pa sem taval in te iskal. Belo obliko si že nosila, gledaš me zdaj, solzami v oči. Vidno pred svitom me boš tajila, ker je ljubezen najina greh. Vidno pred svitom me boš tajila, ker je ljubezen najina greh.
Ja. Če hočeš poročiti ljudi, spravi skupaj enakega z enakim, pravi nemški pregovor. In ravno o tem je govoril ansambel Bratov Poljanšek v videospotu, ki smo si ga pravkar ogledali. Ansambel Bratov Poljanšek je slovenski narodno-zabavni ansambel, ki prihaja iz Tuhinjske doline. Tako je, so sorodniki skupine Špice. V njem nastopajo trije bratje, Rudi s harmoniko, Danilo z baskitaro in Miro s trobento. Zraven so še trije drugi člani, Forti s klarinetom, Roman s kitaro in pevec Maxi. Od začetka leta 2008 pa ansambel nastopa brez Mira in Fortija. S 1. majem 2009 je ansambel zamenjal kitarista. Novi kitarist je postal Gašper Plahuta, ki ga mnogi poznate po globokem basu, s katerim je prepeval pri ansamblu Toneta Rusa. Prav z videospotom Skupaj za vedno pa smo prišli do konca današnje oddaje Glasbena tema tedna. Vedno spomnim se trenutka, ko sem že na te spoznal. In po dolgih skupnih letih ti zaupam, ni mi žal. Lepa si tako kot takrat, ko sem ti obljubo dal. In pred Bogom ti obljubil, da bom tvoj ostal. Dala svojo mi mladost in ob sinu sva spoznala, kaj življenja je radost. Jaz pa hodil sem po svitu, puščal samo te doma, a ljubezen je krepila vidno naju dva. Saj sem vidno ti zagupal, se pobidal in priznal. A če grih sem kdaj ti storil, se bom pokesal. Dolgo sva pot prehodila, z roko v roki do sedaj. Kjer sva se vidno ljubila, v srcu je svetil le maj. Če bi še enkrat izbiral, spit le tebe bi izbral. Žena, ob tebi sem sričan, vse bi za te dal. Sem sličen, vse bi za te dal. Vsaka pot je v dvoje bolj vesela, ampak naša pot se tukaj zaključuje. Vendar samo do prihodnjega četrtka, ko bom Naomi Novak zopet v vaši družbi ob 17. uri. Hvala, da ste bili danes z nami. Če pa se kdo od vaših znancev v kratkem poroči in boste potrebovali ideje za poročna voščila, pa se le spomnite na današnje druženje in videospote, ki smo jih za vas pripravili danes. Nasvidenje do prihodnega četrtka ob 17. uri. Srečno!